Ponovno prav lepo pozdravljeni na današnjem webinarju na temo dinamičnega planiranja zaposlenih v novi normalnosti. Zakaj v bistvu nova normalnost? Predvsem iz tega naslova, ker nam je epidemija COVID-19 prinesla kar precej sprememb na področju gospodarskih dejavnosti. To pa pomeni, da smo se bili primorani na te spremembe zelo hitro odzvati in pa seveda učinkovito. Sigurno nam pri tem pomagajo določena orodja. Ena izmed teh je tudi modul za dinamično planiranje zaposlenih. Če smem uporabiti frazo, ki jo velikokrat uporabi naš direktor, in sicer, da bomo skupaj sigurno lažje previharjali viharje v tej krizi, tako da verjamem, da nam bo vse skupaj uspelo. Danes pa z vami pričaka Mojca Poličnik, katero verjamem, da večina kar zelo dobro pozna. Mojca je izredna strokovnjakinja na področju rešitve Time and Space. Danes z vami tudi moja malenkost, Draga Milutinovič. Sem zadolžen za prodajni del omenjene rešitve. Glede na to, da današnji webinar poteka na remote, se pravi na daljavo, večina od nas dela kar od doma, tako da upam, da se nekih tehničnih težav, da neke tehnične težave se ne bojo pojavljale, čeprav na začetku smo že videli nekaj teh v ozadju skrbi sodelavka Neža, da bo webinar tehnično brezhibno potekal, tako da tudi Neži se zahvaljujem za sodelovanje in jo tudi prosim, da kar odreagira v primeru, da bi se kakršnekoli težave pojavile. Verjamem pa, da do teh nekih posebnih zapletov ne bo prišlo. Okay, zdaj ne vem, je umestno, a smo se prej slišali ali ne. A se slišimo? Aha, Draga, ja. Nas slišimo. Ok, te slišimo, prej, lahko nadaljuje. Prej te nismo okay, slišali, tako da bi te prosila, če lahko še enkrat ponoviš, kar si glede vprašanj. Okay. Okay. Ok, hvala. A ta del od začetka v bistvu, kaj začnemo? Ne, v bistvu lahko od vprašanj naprej, zato ko te na drugo slajda nismo slišali. Ja, okay, tako da super, tukaj, ok, predu. Ok, se pravi, današnji webinar bo posnet tako, kot so bili vsi dosedanji webinari posneti. Posnetek vam bomo tudi distribuirali, se pravi, poslali vam ga bomo po elektronski pošti. Vsekakor vas pa vabim, da sodelujete na današnjem webinarju in sicer na način, da postavite kakšno vprašanje, ki se bo pojavljalo teko webinarja. To naredite na zelo preprost način in sicer s klikom na oranžni gumb, kjer imate puščico, se vam bo odprlo pojavno okno in v tistem delu, v katere lahko zapišete vprašanje, enostavno ga zapišete in pritisnete na pošli. Na vsa prejeta vprašanja bomo odgovorili po končanem webinarju, v primeru pa, da bi bilo teh vprašanj več, da ne bi uspeli odgovoriti vse, danes bomo pa vsekakor pripravili nek zapis in vam v pisnem delu pač te odgovore posredovali. Preden pa nadaljujemo, smo pa mi za vas v bistvu že pripravili dve kratki vprašanji, na katere prosim, da odgovorite, pa mogoče kar gremo na prvo vprašanje. In sicer vprašanje je, ali v vašem podjetju na kakršen koli način planirate delo zaposlenih. Odgovorite zdaj ali pa ne. Tukaj bolj mišljen na način ne, da vi osebno planirate, seveda tudi, če planirate, odgovorite, prosim, ampak če slučajno generalno organizacijsko gledano v podjetju uporabljate, v bistvu v podjetju, da kakšen gol planirate delo zaposlenih. Pa mogoče kar pogledamo na rezultate, pa bi šli še na drugo vprašanje, in sicer to za vse tiste, ki ste odgovorili zda, in sicer na kakšen način planirate delo zaposlenih. Tukaj v bistvu sta bolj dve možnosti, omenjeni dve možnosti v tem smislu, da analogni in pa digitalni del, analogni v smislu ročnega v Excelu ali pa na papirju, ali pa imate kakšno namensko orodje za to.
Jaz malo pokomentirala, najbrž Draga ne vidiš telih Jaz vidim, odgovorov. Bom jaz malo pokomentirala. Že prej je bilo na prvo vprašanje, koliko vas karkoli planira v podjetju, je bilo kar 90% takih, ki v kakršenkoli načinu zdaj planirate. Potem pa drugo vprašanje, zdaj na kakšen način pa planirate delo, v bistvu v kakšnem programu oziroma kako, pa je 30% recimo ročno, 19% z namenskim programom, pa kar veliko, večina pa še vedno v Excelu. Evo. Lahko zdaj prevzameš nazaj, Dragan. Super. Mojca, hvala. Tudi vse dane odgovore se vam vsekako zahvaljujemo. Pa gremo naprej. Tako kot vsi dosedanji webinari, ki jih sva iz Mojco vodila, tudi ta današnji webinar je bi se sestavljen iz dveh delov. In sicer v prvem delu opišemo nekaj osnovnih funkcionalnosti, rešitev, ki jo predstavljamo. Ta del je bolj teoretično obarvan. V drugem delu pa preidemo iz besed k dejanjem, v bistvu gre za bolj praktični prikaz rešitve, kjer vam bo pa Mojca pokazala oziroma preigrala kar nekaj scenarijev uporabnosti modula, tako da boste dobili še boljši vpogled v to, kaj vam modul za dinamično planiranje Dynamic Scheduling v bistvu omogoča. Na koncu pa še pogledamo ta vprašanja, zdaj glede na to, da vidim, da kljub samo neke tehnične težave so vsaj na moji strani, kjer teh zadev ne vidim, no, bom prosil pol Mojca, če bo imela vpogled, da pač ta vprašanja pogleda in bo potem skupaj odgovorila, ampak to bomo videli po koncu v bistvu današnjega webinarja. Tako. Preden si dejansko pogledamo, komu je dinamično planiranje namenjeno in katere izzive rešuje, si moramo v bistvu pogledati, kaj sploh modul za dinamično planiranje je. Praktično modul za dinamično planiranje, ki smo ga poimenovali Dynamic Scheduling, je spletna aplikacija in je del razširitve programske opreme Time and Space. Kaj to v bistvu pomeni? Pomeni, da če želite uporabljati modul za dinamično planiranje, morate imeti nameščen sistem za registracijo delovnega časa in kontrolo pristopa Time and Space. Večina vas današnjih prijavljenih na webinar sistem Time and Space že uporabljate. Za vas je sigurno koristna informacija ta, da minimalna verzija za namestitev modula za dinamično planiranje je sistem Time and Space 10.30. Vsekakor pa priporočamo namestitev zadnje verzije, že iz tega naslova, ker pridobite ustrezne in nove funkcionalnosti samega sistema. Modul Time and Space oziroma sistem Time and Space je modularno zasnovan. To pomeni, da omogoča kar nekaj povezljivosti med posameznimi moduli in iz tega naslova tudi povečuje funkcionalnost same rešitve kot take. Ne vem, če ste zasledili, verjamem, da večina vas je zasledilo, da imamo do konca leta akcijo za nakup modula za dinamično planiranje in sicer ponujemo kar 50% popust za nakup modula, tako da za to vrstne informacije predlagam, da se obrnete kar na vaše kontaktne osebe na špici, vedno pa lahko kontaktirate mene ali pa Mojco in z veseljem bova pomagala pri tem. Pa pogledajmo, komu je rešitev modula za dinamično planiranje dejansko namenjena. Lahko bi rekel, da je namenjena vsem tistim, ki planirate delo zaposlenih v neke uravnotežene urnike, pri tem pa seveda poskušate biti kar se da učinkoviti in ne nazadnje tudi pravični do sodelavcev. Ne smem pa pozabiti na to, da je potrebno planirati seveda v skladu z zakonskimi omejitvami. Predvsem slednje bom večkrat omenil na današnjem webinarju iz tega naslova, ker je to zelo pomembna funkcionalnost, ki je modul za dinamično planiranje omogoča in sicer z nekimi avtomatičnimi opozorili na to, če ste kakršnakoli zadevo preplanirali in planirali izven okvirjev, ki ste jih postavili na začetku plana. Praksa tudi kaže na to, da je modul kot tak uporabljen v
praktično v vseh panogah, nekaj teh panog sem tudi naštel, ker se ta naš modul tudi uporablja. Vsekakor je potrebno vedeti, da neka rešitev za planiranje dela zaposlenih vsekakor mora biti takšna, da ustvarja nek optimalen in pa pošten plan. Zato je treba strmeti v bistvu k takšni rešitvi, ker seveda modul za dinamično planiranje vsekakor to omogoča. In pa mislim, da je potrebno tudi gledati v prihodnosti iz naslova, da se naredi nek premik iz papirne oblike planiranja v digitalno obliko planiranja. Katere delovne izzive pa modul za dinamično planiranje rešuje? Vsi vemo to, da planiranje je neke vrste oziroma zahteva analitično in pa logično razmišljanje, predvsem pa zahteva neko poznavanje in pa razumevanje poslovnih procesov in dejavnikov znotraj neke organizacije. Tukaj pa ima neko svojo vlogo tudi zakonodaja in pa notranje in te zunanje situacije. Zdaj, med vse te sodi izmensko delo, različni tipi odsotnosti in pa tudi po novem, če lahko temu tako rečem, novi standardi kot posledica je nastale epidemije, ki pa zahteva vedno večjo razdaljo med zaposlenimi, povečuje se število bolniških odsotnosti, celo neke proizvodne linije in obrati se zapirajo, vpeljani imamo skrajšan delovni čas, čakanje na delu, se pravi vsem tem dejavnikom pa se nek dober plan mora znati zelo hitro prilagoditi. Omenil sem že to, da je nekako potreben premik iz analognega v digitalno, se pravi na način, da se pride do eliminacije papirja, zato da je lahko v bistvu orodje zelo na hiter in enostaven način pride do nekih rezultatov in rezultatov v smislu nekega učinkovitega planiranja. Torej, pomembno je, da tako orodje imamo, konkretno modul za dinamično planiranje nas tudi opozarja na določene prekoračitve planiranega časa v nekem obdobju, opozarja nas tudi na planiranje počitka, in sicer ali to dnevni ali tedenski počitek. Upozarja nas tudi na število planiranih sobot, nedelj, praznikov, kar pa v bistvu še ne pomeni, da vi ne morete izpeljati planiranja na način, kot ste si ga zamislili na začetku. To vsekako lahko naredite, vendar vas bo program kot tak, vas bo na določene nepravilnosti opozoril, nepravilnosti v smislu, ker v samih nastavitvah je možno nastaviti posamezno opozorila in omejitve in potem, ko se pač pride do faze planiranja, vas v primeru preplaniranja na to program opozori. To se mi zdi ena izmed zelo pomembnih funkcionalnosti modula. Če gremo naprej, pa pogledamo, na kakšen način lahko modul za dinamično planiranje poenostavi vaše delo. Danes je že večkrat omenjena ta funkcionalnost povezana z opozorili na zakonske omejitve, je sigurno ena izmed res pomembnih funkcionalnosti. Ob tem vam omogoča in imate na voljo pregledno nadzorno ploščo, ki opozarja na omenjene nepravilnosti pri planiranju. Prav tako imate zagotovljeno revizijsko sled, ki je omogočena skladu z zakonom obdelave osebnih podatkov, drugimi besedami GDPR. Če se ne motim, je bil ta zakon sprejet, mislim, da maja ali junija leta 2018. Prav tako lahko zaposlenje v nastalih spremembah vašega plana obvestite po elektronski poti. Tam, kjer to ni možno, pa seveda lahko plan natisnete in ga postavite na neko vidno mesto, recimo na oglasno desko. V primeru pa, da imajo zaposleni nek spletni dostop ali pa tudi mobilni telefon za službeno uporabo, pa lahko seveda ima vsak posameznik nek svoj osebni
pull-out plana, kar pomeni, da na zelo res hiter način vidi, kakšen je njegov razpored dela. Če na hitro strnim misli in na kratko povzamem prednosti in pa funkcionalnosti modula za dinamično planiranje, bi rekel, da z modulom Dynamic Scheduling dobite dejansko nek popolni pregled nad podatki v planiranem delovnem času, kjer je pomembno omeniti to, da planirate glede na realne potrebe in pa seveda v realnem času. To pa pomeni, da se lahko zelo hitro odzovete na morebitne nastale spremembe v danem trenutku. Gre torej za res enostavno in pa pregledno razporejanje delovnega časa, ki vam omogoča nek popoln pregled nad temi podatki in pa seveda danes še večkrat omenjenimi avtomatičnimi opozorili za planiranje izven zakonskih okvirov. Prav tako imate na voljo nekaj dodatnih in pa koristnih funkcionalnosti, recimo kot so prerazporejanje zaposlenih med delovnimi mesti, med oddelki, divizijami, potem imate na voljo planiranje po delovnih mestih, planiranje po stroškovnih mestih. Mogoče bi izpostavil še to funkcionalnost, ki vam omogoča, da naredite primerjavo med planom in pa registriranim delovnim časom, tako dobite res vpogled v učinkovitost vašega planiranja in pa izpolnjevanja tega postavljenega plana. To razliko med planom in pa registracijo, program kot tak zelo na enostaven način vam javi, kar pomeni, da lahko praktično za enim klikom to spremembo bodi si odobrite, bodi si zavrnete. Ampak ta del boste bolj videli, pa bolj verjetno razumeli v tistem delu, kjer vam bo Mojca pregledala nekaj teh scenarijev. Zdaj, preden gremo v bistvu na ta bolj zanimiv praktični del predstavitve samega modula, imate na tej sliki kar nekaj izsekov iz dinamičnega planiranja, kar se lahko že na prvi pogled vidi, da gre res za nek intuitiven grafičen vmesnik, kjer lahko na zelo hiter in preprost način pogledate, kakšno stanje planiranja je. Tako da jaz bi zdaj besedo predal sodelovki Mojci, z mano se pa slišimo potem verjetno kasneje po njeni predstavitvi. Tako da Mojca, beseda je tvoja, izvoli. Ja, pozdravljeni še iz moje strani, hvala Dragan. Zdaj večina me že najbrž poznate, saj da ste me vsaj po glas, nekateri tudi osebno. Drugod sem del ekipe, ekipe v podpori. Če dalje več delam tudi na teh različnih projektih. V bistvu sodelujem tudi pri razvoju novih stvari, kar se tiče ali modula za dinamično planiranje samega time and space-a. Ampak danes je moja naloga, da vam nekako skušam predstaviti ta modul dinamično planiranje, kaj vse lahko z njim počnete. Kot že na začetku, vas je večina odgovorila, da še vedno planirate preko Excela. Zdaj, Excel ima vsaj nekaj teh v bistvu pomanjkljivosti oziroma, ker ni dejansko povezan z našim sistemom, da bi lahko tist, kar vi dejansko že zaplanirate v Excelu, avtomatsko prenesli tudi v sistem Time and Space. Tako da pomeni, da s tem imate potem dvojno dela. Ne? Najprej v Excel vse zapisovati, pa potem še enkrat prepisovati v sistem Time and Space. Drugo, kar je v Excelu problem, je tudi to, ker se ne more v bistvu trekati teh sprememb, ko so bile narejene. Ne? Kdo je komu kajkor spremenil, recimo, da je bil preplaniran dopoldan, pa je zdaj recimo popoldan. Ne? Tako da je ta modul za dinamično planiranje pač namenjen tem, da je, v bistvu imamo vse po zabeležene vse spremembe, da je direkt, ko mi planiramo se, te spremembe poznajo tudi v samem time spaceu. Kot je že Dragan prej omenil, gre to za spletno aplikacijo, to pomeni, da potrebujete nek brskalnik in pa povezavo do tega modula. To ga ponavadi pošljajo pri vas ali informatik ali pa iz kadrovske.
Sam modul omogoča tudi razna ta opozorila, ki so v bistvu prosto nastavljiva, tako da jih lahko nastavite po različnih kriterijih. Recimo bolj take se ta, recimo koliko je teh planiranih nedelj imamo v letu, ali pa koliko planiranih sobot ali pa praznikov. Potem imamo ta zahtevane počitke, to pomeni dnevni počitek pa tedenski počitek. Potem omogoča tudi, da si sami kreiramo, v bistvu, da si nek vodja nekega oddelka, tudi sam določa te svoje vzorce oziroma urnike odsotnosti, lahko si dodelijo same barve, zaposleni svoje, tako da si bomo to pa tako pogledali še kasneje. Pa bi kar šla naprej, aha, pa je tukaj sedaj demo, pa bom jaz, sem si postavila tudi ta naš modul za planiranje. Naredila sem se eno uporabniško ime, čeprav sem zdaj prijavila z administratorjem, zaradi tega, da vam pokažem še vse te nastavitve, katere so, so možne, pa če kar tukaj pogledamo, gremo v nastavitve, pa imamo tukaj nekaj teh osnovnih nastavitev, ki jih vidi administrator. Izbere se, če recimo planiramo z intervalom, to pomeni, da planiramo od do, to gre bolj takrat v primeru, če imamo te zelo fleksibilni delovni čas oziroma zelo neenakomerno razporejen. To je ponavadi recimo v gostinstvu, ker recimo, ne vem, pride po, ne vem, en avtobus, ne vem, turistov, pa je treba na hitro preplanirati vse zaposlene. Čeprav predlog z moje strani je vedno tak, da najprej se naj, če je možno, se naj neka osnova vse naredi z urniki, potem pa te, kar gre čez planiranje, pa ureja z temi intervali. Potem, kar se vpiše potem v sam time and space, je recimo zamenjava urnika, takrat, ko nekoga premenjamo iz drugega. Zdaj, kar je novega tudi v zadnji verziji, da imamo tudi možnost raznih planiranja intervencij. To pomeni, da zdaj lahko planiramo 4 ure, ne vem, se to ni, v bistvu planiramo 4 ure, recimo, da je nekdo na bolniški, 4 ure bo pa delal. Ali pa mogoče se uporabi za kak zdaj dežurstvo, koliko je nekdo recimo dežuren ali pa kakšne take posebnosti. Pa imamo recimo te, kaj se kaže, te podatki dodatni, recimo, da se saldo prikazuje ali pa dopust, pa ta, te omejitve pa opozorila, ki sem že prej govorila, tako da se prosto si jih lahko sami vklopite, izklopite, tudi nastavite. Potem nekaj novega je tudi tale odstopanje, plan dejanska registracija. Jaz sem trenutno tle onemogočena, ampak bom vse pokazala, da se prikaže neka obvestila za recimo za dneve za nazaj, koliko je bilo tega odstopanja, aj treba še kak ročen popravk noter narediti, pa potem tukaj glede pošiljanja preko e-maila, ne, ker lahko mi ta plan pošljemo zaposlenim na, na e-mail oziroma mu lahko omogočimo dostop preko tega osebnega, plana osebnega. Prav tako imamo tudi ta delovna mesta sedaj tudi na voljo, to pomeni, da lahko nekoga prerasporedimo na različna delovna mesta. Delovna mesta imamo tudi možnost nekako jih, da se bodo dala noter uvoziti, da se pripravi nek seznam delovnih mest, pa potem zaposlene razdelimo. To je tista neka osnova, kar je treba preden v bistvu vse uredimo. Potem pa, če gremo sedaj na plan zaposlenih, to je pa ta, ki je dejansko planiramo. To je, vedno se tako, da si izberemo neko skupino zaposlenih, organizacijske enote, mesec, pa kliknemo da naloži podatke. Pa bom zdaj pokazala, tukaj zadaj se že vidijo te vzorci, ki sem jih jaz prej definirala, to pomeni tele, recimo tole pomeni kvadrati, pomeni urniki, tole so pa odsotnosti, te so celodnevne odsotnosti, ta je pa odsotnost za intervencijo, to pomeni bolniška po urah 4 ure. Tukaj si lahko z plusom dodajo različne intervencije, to je tukaj urnik,
se pokaže tale seznam vseh urnikov, ki so na voljo v Time and Spaceu, ki smo jih odnesli. Potem lahko jih omejimo, kar pomeni, da lahko recimo nekdo, ki se prijavi z pravicami za določeno organizacijske enote, bo videl sem svoje vzorce, recimo, ali pa tiste, ki bo on kreiral, bodo omejeni tako, da jih bo videl samo on. Tako da ne vidi, da si lahko recimo vsak vodja naredi svoje vzorce, svoje barve, čeprav jaz vedno predlagam, da naj bo neka skupna točka vsem, skupna, recimo tako, da so recimo vse zelene, približno obarvane dopoldanske izmene, pa recimo popoldanske z rdečo, pa kakorkoli, tako da je vsaj ena nit, da če recimo nekdo višje gleda, da vidi vse neke slike na hitro že dejansko vizualno. Ko smo to, v bistvu, ko imamo te vzorce narejene, pa določene, pa lahko pa imamo več možnosti glede tega planiranja. Tukaj prvi del, ko sem jaz se pripravila, so tele, ki vidite, tukaj so tele male ključavnice, kar pomeni, da sem jaz že z delovno schemo neko osnovo zaposlenim naredila. Ne? To pomeni, jaz sem njim določila, če pogledamo v Time and Spaceu, sem jaz njim določila delovno schemo in sicer neko ciklično delovno schemo, kar pomeni, da on dela 5 dni do poldan, 2 dni je prost, pa 5 dni popoldan, pa 2 dni prosta. In to se dejansko tudi vidi tukaj v modulu, to pomeni, tukaj je delal 5 dni do poldan, 2 dni je prost, pa 5 dni do poldan, pa spet tako cikl se nadaljuje. Ne? V tem primeru lahko delam, se potem tukaj recimo samo spremembe, kadar so narejene, se lahko hitro zaplanirajo. V primeru pa, da že v bistvu, da cel mesec sami v bistvu zaplaniral planer, je pa primer tukaj narejen, mislim, da tukaj imam tale na proizvodni liniji dvojk, bi mora biti pa prazna ta osnova, se pa potem vse ročno zaplanira, vse urnike, a ne, to pa zdaj čist poljubno, a ne, ali boste čist, a vidite, je pa takole prazna matrika, pa potem vi planirate. Planira se lahko na več načinov, pa si kar poglejmo. Recimo, prvi ta hitro planiranje je tako, da označimo zgoraj vzorc, tukaj se označi tale hitri vnos, pa potem samo z klikom hitro planiramo. Tako da se lahko hitro ali zdaj vodo ravno navpično, kakorkoli, se lahko z tem hitrim vnosom planira. Potem sem zamenjamo, pa spet nadaljujemo, z dopoldan, popoldan, tako. Zdaj ne bom shranila te spremembe. Potem je to planiranje, da si prej recimo lahko označimo te vzorec, kje bomo planirani, lahko uporabimo tudi te Windows tipke, pa samo vlečemo te, kje bomo planirali, pa kliknemo z desno, pa spet označimo vzorce. Aha, vedno nas tudi opozori, najbrž imam nekje čez sedmi pa osmi sta vikend, pa nas, ker na urniku ni omogočeno, vikend nas opozori, da nima urnik možnosti na vikend, ampak vsem lahko gremo preko tega, pa se vsem preplanira ta del. Enako lahko pač planiramo tudi odsotnosti pa intervencije. Potem modul tudi omogoča recimo pri primeru, da je nekdo cel mesec odsoten, da z klikom tule na tale, tukaj ko piše začetno na stanje, če enkrat kliknemo označi samo delovne dni, to so od ponedeljka do petka, pa lahko spet hitro nekoga recimo rečemo, da je ta zaposleni na bolniški, pa za cel mesec lepo vnese bolniškov. Potem, če kliknemo tukaj na tale dvakrat, pa označi vse dneve. To pomeni tudi so zraven označene sobote in nedelje. Potem imamo možnost tudi tako, da recimo mi zaplaniramo, takole bom jaz zdaj zaplanirala, tegale tole popoldan. Ok, pa bomo tole zdaj shranili v sistem. Imamo možnost tudi, da recimo cel vzorc skopiramo. To pomeni, da označimo takole vzorec,
Pa kliknemo, pa sestavimo vzorec, pa ga dobimo tukaj noter sestavljen vzorec, pa ga potem lahko tudi drugemu samo hitro prilepimo, vidite, takole. Pa samo označimo, pa bo hitro prejel vzorec. Če nekomu že poznamo vzorec, recimo da za cel mesec kopiramo vzorec, pa ta enak vzorec potem prilepimo ostalim. Tako nam omogoča hitro planiranje. Enako tudi za odsotnosti, gre enako tukaj so tele urniki, te krogci so odsotnosti. Če je odsotnost že odobrena preko spletnega tega našega approval workflowa, to je modul za potrjevanje odsotnosti, se leta tudi prekaže v sistemu planiranja. S tem, da bo tale sonček, recimo obarvan, bo s takšno obrobo bo dobil, da se bo vedelo, da je to bilo pred tem že potrjeno. Lahko vam še sedaj pokažem v primeru te intervencije, da se lahko planira tako, da tukaj izberemo, tole damo vzorec, še imamo tukaj, damo prekliči vzorec. Zdaj pa, če recimo primer tele 4-urne intervencije, to smo že prej naredili ta interval, zdaj pa lahko recimo za tega zaplaniramo, tako da damo na primer interval, damo, da bo delal od 6 do 10 bo delal svojo izmeno, potem bo pa 4 ure še na bolniški. Ne? In potem tudi tukaj se lepo izračuna, da je bil pač za 8 ur ima zapolnjen plan, to pomeni 4 ure bo delal, pa 4 ure bo zaplaniran. Modul tudi omogoča, to je bilo zdaj ta del, kar se tiče planirano. Ampak naš modul omogoča tudi te, kar se tiče spremembe delovnih mest, tedenska kvota ur. Vam bom pa tukaj tudi pokazala, ker imam malo več teh podatkov. Kot sem že prej omenila, tukaj v nastavitvah imamo teh nekih splošnih parametrov. Trenutno se na voljo ta, da damo tedensko obvezo, je 40 ur na teden. Potem imamo tukaj prenos zaposlenih pa delovna mesta. Tukaj v prenos zaposlenih dejansko urejamo, če nekoga, recimo tako bi rekla, da nekoga posodimo v nek drug oddelek. Ne? To si bomo tudi kasneje ogledali, recimo tako v primeru, če nekdo zboli, ne? Nas mora nekdo iz nekega drugega oddelka recimo nadomeščati. Ne? Da saj recimo v proizvodni ali pa tudi recimo v teh trgovinah je tudi vedno tako, da te mora nekdo priditi iz drugega oddelka nadomeščati. Potem imamo tudi delovna mesta, to je pa namenjeno tudi, da mu določimo uporabnik neko osnovno privzeto delovno mesto. Kot tako bi rekla, recimo v eni proizvodni liniji imajo, recimo mora biti, ne vem, sestavljalec, tisti, ki pakira, ali pa tisti, potem, ko dam neke predpripravo dela, ali pa, ne vem, ali pa v hotelu imam sobarc, nekoga, ki je recimo natakar, pa vse to, da lahko potem, ali pa v trgovini, ki lahko dela za živili, ali so kakšne posebne zahteve. Ne? Tako da imamo tudi ta delovna mesta. Tudi na voljo nam je ta pogled, plan delovnih mest, ne, kjer mi že lepo vidimo, recimo za to proizvodno linijo, imamo to delovno mesto, imamo izmeno vodja, pakiranje, predpriprava dela sestavljalec, tako da se lahko tukaj tudi lepo vidi, kako imamo recimo planirane uporabnike. Primer je mogoče zanimiv glih ta, ker bomo ga tudi kasneje pogledali, tale, ki je v bistvu v obeh notri zapisan, kar pomeni, da je na njegovo delovno mesto razdeljeno. Prav tako nam omogoča omogoča tudi, da tale plan natisnemo ali ga pošljemo preko e-maila, ker imam trenutno nastavljenega pošiljanja ga preko e-maila, bomo pokazala sem normalen izvoz, nekaj imamo možnosti, da si jih tukaj izberemo,
damo še zraven, da bo delovno mesto, pa gledajmo v PDF, pa se nam bo naredil tale poročilo. Pa vidi tako lepo poročilo, točno vidimo, od kdaj do kdaj smo planirani, za koliko ur smo planirani, recimo za izmeno vodja, tule recimo za predpriprava, vidi se, kdo je na bolniški, kdo je na dopustu, kdo, ne vem, tle recimo pakiranje za vse te različna delovna mesta. Kot pa je že tudi prej, Dragan omenil, imamo na voljo tudi, da, ta, da sam zaposleni lahko dostopa do svojega, do svojega v bistvu plana. Vam bom pokazala še prej. Mislim, da je 10, imam geslo, tale uporabnik. Takole, pa tudi potem sam zaposleni lahko dostopa do, do svojih podatkov. A ne? Tako da lahko on zdaj ali preko, preko mobilnega telefona dostopa do aplikacije ali preko računalnika, kjerkoli je. Tle njegov potem koledar, lahko se pomika dol, gor, tako da lahko vidi tudi naprej, kako je planiran. Tele ima neke informacije o tem, o svojem tele planu, koliko ima, koliko je planirano za ta termin, koliko je bilo dnevo v tem mesecu, koliko je saldo in vse to. Kasneje bo tudi na voljo, da se bo tle noter lahko nekako dogovorila zaposleni, pa če bodo kakršne koli spremembe, da recimo nekdo, ne vem, zavrne, da ne more takrat delati, kakorkoli se bo tudi to nekako dodela, da se bo, da bo zaposleni o tem obveščen. To je bilo nekako, če povzamem to, kar se tiče teh nek osnov, osnov planiranja. Zdaj bi pa šli na te dejanske primere, ki jih imamo narejene, te scenarije različne, pa bomo še tam po razložila glede vsega planiranja. Aha, sej, imam še tle na list ga zapisal, da dejanem, kaj pozabila vam povedati. Možnost imamo tudi tega hitrega pregleda, če tle recimo pregleda dneva, recimo, da tle vzamemo en dan, pa tukaj damo pregled dneva, se bo nam bo spodaj ta pojavila tale obvestila, da vidimo, kdo vse je zaplaniran za, koliko zaposlenih je zaplaniranih v različnih, pa, različnih časih, pa če imamo pokrite za recimo celotno izmeno oziroma od 6 do 22 imamo skozi lepo 4 uporabnike zaposlene. Dodamo lahko tudi delovna mesta, tako da tudi vidimo, koliko imamo različnih delovnih mest. Tako tle, če pogledate desno, vidite stanje, je, da imamo recimo od, ob 8, dva sta na pakiranju, en je na predpripravi, pa dva sta sestavljavca. Ne, to nam recimo ta hitri pregled, koliko ljudi imamo v tistem času na recimo ali v oddelku ali pa kakorkoli, ne, da se da tudi to uporabiti potem recimo zdaj v teh primerih, ko imamo zdaj ta v teh koronskih časih, da se da recimo, ne vem, se lahko hiter preveri, koliko ljudi imamo na en model, ali gre to čez, ali jih je preveč zdaj skupaj tam, tako da se lahko tudi ta pogled po dnevih uporabi. Ne? Potem imamo še tole, to je tudi zdaj na novo dodano, sta tale dva gumba, ki sta tukaj, tale prvi gumb prikazuje, v kateri organizacijski enoti je zaposleni, tako da lahko hiter vidimo. Recimo tle vidimo, kar se je ste izdelala, kar vam bom kasneje tudi pokazala, kako premikamo ljudi v recimo posodimo ljudi v drugo organizacijsko enoto, a ne, in ste lepo vidi tukaj črno, da je označeno, da je bil posojen na linijo 1, drugače je pa njegova osnovna linija 2. Pa imamo tale pogled, nam pa prikazuje delovna mesta. Ne? Nam pa prikazuje ta, da dela recimo ta izmenovodja, predpriprava, dela sestavljalec in da vse lepo imamo označeno, da lahko hiter pridemo do teh podatkov.
Pa če sedaj pa pogledamo naprej, se pa tele scenarije, aha, tole recimo nepričakovana odsotnost zaposlenega, to o tem sem vam že na začetku govorila, to pomeni takrat, ko mi recimo nekdo zboli, pa mi hitro rabimo nekoga, da ga bo zamenjal na drugi liniji, to pomeni, da lahko nekoga posodimo. To naredimo tako, recimo jaz sem zdaj iz organizacijske enote, ga bom posodila v organizacijsko enoto 2, kar pomeni, da ga samo takole označimo, pa z desno kliknemo, pa damo prenos zaposlenega, označil je že datum in ga bomo zdaj njega poslali posodili v linijo 2. Ker vidimo, da imamo vse že pokrito in ga lahko hitro premaknemo v linijo 2. In takole se vidi, lepo pošrafirano, jaz ga dejansko ne morem planirati, zato ker sem ga jaz posodila nekomu v linijo 2. In če zdaj pogledamo to linijo recimo 2, pa naloži podatke, pa bomo sedaj videli tudi tega zaposlenega, ki je bil k meni posojen. To pomeni, jaz ga prej ne morem zaplanirati, potem ga lahko za tele dneve ga jaz lahko planira, rečemo, da ga bomo dali pa zdaj, da bo delo popoldan, pa smo ga zaplanirali. Za spet za naprej od sobote ga pa spet jaz ne morem planirati, je pa spet pri drugem vodju in ga bo on naprej planiral, ker mi ga on recimo posodil za ta dva dni. To je takrat v primeru, če imamo te v primeru odsotnosti, ker treba nekoga zamenjati nekje, ker ne more pač ostati delovno mesto praznem. Onemu, ki ga pa zamenjamo, pa samo zaplaniramo odsotnost. V primeru, če je kdorkoli tako smo rekli, ker ga je nam posodil, to pomeni, da tukaj bi pa bil recimo tale uporabnik, bi pa bil je pa recimo tukaj notri pa zbolel, pa mu damo bolniško, pa se bo potem obračunala, evo, pa bo potem se prikazala bolniška. Potem imamo ta prerazporeditev zaposlenega na drugo delovno mesto, to je pa tudi možno narediti zdaj, ker imamo ta delovna mesta, ki smo jih imeli upisana, to imamo tale recimo delovna mesta, ki imamo izmeno vodja, pakiranje, predpriprava dela, pa to, ki imamo upisano, pa če recimo zdaj nekoga prezamenjamo, če spoznamo spet linijo 1, takle dajmo naložiti še enkrat podatke. Pa če pogledamo, lahko nekoga prerazporedimo, to pomeni, da vzamemo takole, kliknemo, pa lahko nekomu tudi delovno mesto zamenjamo, to pomeni, da on ima zdaj predpripravo dela, recimo od 12. pa do 10. zjutraj, do zvečer bo pa zdaj bil recimo sestavljalec, pa mu lahko dodamo, pa bo sedaj sestavljalec. Tudi če pogledamo, sedaj to se tukaj vidi, da ima označeno drugo mesto, da ima drugače privzeta predpriprava dela, drugače je pa sestavljalec. To je vse. Enako se pa potem vidi to tudi tule pri plan delovnih mest. Malo, da si zapolnem številko, primek 17, pa če pogledam v ta primek 17, pa na tisti dan, pa smo imeli vmes zaplaniranega na obeh delovnih mestih, na predpripravo dela pa na sestavljavca. Se potem lepo vidi iz tega pogleda, kje je zaplaniran. Kasneje se bo nekako uredilo tudi tako, da bi se lahko tudi tle
hitreje, mogoče že s temi kačicami, da bi se vlekle, pa bi se dejansko že lahko planiralo. Veliko se dogaja pri samem tem modulu za planiranje, se skozi v bistvu prihajajo nove stvari noter, nekako želje, da še pripeljamo te razne kompetence, ki jih lahko ima zaposleni, da bomo lahko takrat, recimo, ko je nekdo na dopustu, da lahko lažje in hitreje izberemo nekoga, ki te bo nadomeščal. Pa ta razno obveščanje, da bo bolj, da bo se lahko se pogovarjala za poslenje, tako da se res veliko dogaja na temo planiranjem. Aha, pa je ta ena razkorak med planiranim in registriranim delovnim časom. To vam bom pa pokazala na našem sistemu, ki ga v bistvu imamo odprtega, do katerega lahko tudi vi dostopate. Bom prosila pa kolegica Neža, da vam bo poslala tudi link do tega našega dejansko testnega okolja, ki ga imamo odprtega za te, da lahko se malo poigrate, pa se bom tule noter jaz prijavila, ker imam tule noter ta del nastavljen. Pa če si izberemo spet production, pa takole. Pa vidite tele vprašaji, ki so se tukaj prikazali. Te vprašaji nam dejansko sporočajo, da so neka odstopanja bila narejena. In če kliknemo, potem vidimo ta podatek. Ne, to pomeni, on se je zaposleni, se je registriral ob 6, končal ob 10, pa se je kasneje registriral spet ob 10.30, pa ob 14.30. On je bil pa planiran za od 14 do 22. A ne? To pomeni, da je bil za popoldanska izmena, ampak prišel je pa on dejansko delati v jutranji izmeni. A ne? Mi lahko ta stvar popravimo, to pomeni, da ga zaplaniramo za dopoldanska izmena in potem damo tudi lahko le ignore, pa nas ne bo več to tega prikazovalo. Tako da lahko na hitro preverimo, če je karkoli narobe. Recimo, on se je tukaj registriral, pa sploh ni bil planiran. Lahko ga zaplaniramo oziroma takrat v primeru, če recimo, ne vem, v primeru, ker jaz sem nastavila tako, da me javlja, če je eno uro odstopanja, lahko je tudi, če je bilo recimo odstopanje, damo ignore oziroma potrdimo to, pa se ta napaka ne bo več pojavila. Tako da lahko hitro tudi potem uredimo zadeve recimo za nazaj oziroma vidimo, kaj je bilo različno od planiranega. Potem imamo še pa zadnji, to so pa te prikaz omejitev pri planiranju, to so pa te omejitve, ki smo že prej govorili, so pa te omejitve, ki jih lahko tle lažje pokaže, so pa to tedenski počitki, pa nočni počitki, recimo tle lahko se te prijavijo tukaj notri v tem trikotniku, ki nas obvestijo, da je že ta bil čez planiranih letu, ima že 43 nedelj, dovoljenih je samo 15. Prav tako bi se nam tule recimo, če imamo tega le, da je delal popoldan, pa je pa recimo ga pa tle zaplaniramo, da mora priti delati recimo do poldan, se nam bo tudi pokazalo, obvestilo, a vidite tukaj, da se je v bistvu zahtevanega počitka je 12. dnevnega in je bil kršen in se nam prikaže ta enako obvestilo, da vemo, da je bilo kršen. Sistem nam vsem dovoli, da shranimo spremembe, zato ker pač ne more. V kakšnem primeru tudi se lahko zgodi ta pač primer, da gremo preko tega. Prav tako so tukaj, tudi to sem vam pa prej pozabila omeniti, so tudi tele vse zgodovina sprememb, kaj je bilo vse narejeno na zaposlenemu, tako da se dejansko potem vidi, kdaj, koli je bilo zaposleni imel kakšne menjave urnika ali dodeljeno različno delovno mesto, tako da se vse potem spremembe shranjujejo.
Tudi tale info se prej nisem, je pa tudi tako, da se za vsakega zaposlenega vidi, koliko je bil planiran, glede na obdobje, ki smo ga izbrali, koliko je to v dnevi, koliko je to planiranih dnevov, prostih dnevov, koliko je zdaj planiranih nedelj pa sobot, glede na to, ta period, ki smo jo izbrali, pa tle so te podatki, podatki leta. Prav tako nam modul tle omogoča, da imamo recimo to začetno stanje, je prenešeno dejansko iz Time and Space-a, koliko je tudi začetno stanje tega lesončka, se to dopusti, ker jaz nisem, zdaj imam nek primer demo baze, imam trenutno stanje vsega na nič, tle pa tudi nam kaže potem, koliko je na koncu bo stanje zaplaniranega, pa kak je stanje ur na koncu, ali zdaj je to šlo v plus ali v minus, ne, ker to nam pomaga recimo, da tiste ljudi, ki so, ker imajo preveč, že, v bistvu, ker so že veliko delali, imajo veliki saldo, da ga, da ga planiramo mogoče manj, kot pa tistega, ki recimo je manj, manj oddelov. Tele imamo možnost tudi teh pregledov, a ne, da vidimo saj cel mesec, a ne, malo se sicer potem zmanjša, ker je tukaj teh podatkov, imamo plus, enako, da se malo poveča, lahko se tudi pomikamo. Tako da veliko je tega, zelo je res, že z samim pogledom se dost vidi teh podatkov, kateri so vam pač pomembni pri planiranju. Tako da, zdaj pa mislim, da, aha, evo, zdaj to je pa zdaj ta zadnji slajd. Zdaj, če se kakršnakoli vprašanja, lahko, bi pa prosila mogoče Dragana, super, če ima... Super, hvala za intuitivno predstavitev in preigravanje scenarijev, ki sem jih omenil na začetku. Še en dokaz, da je modul kot tak res zelo prijazniku uporaben in pa predvsem grafični umestnik je tak, da se lahko na zelo hiter pa preprost način ugotovi, na kakšen način smo planirali in kakšen je odstopanje od planiranega. Zdaj nekaj vprašanj smo dobili. In sicer bomo šli zgolj čez nekaj teh, ostale bomo po potrebi potem odgovorili v pisni obliki. Torej, prvo vprašanje je bilo, ali se nastavitve nastavijo vezano na vsakega uporabnika posebej? A nastavitve, kar se tiče tedenske obveze, osnovnega tega le organizacijske enote, pa, pa tudi ta osnovno delovno mesto so vse v bistvu nastavljive za uporabnika. Drugače tiste skupne so pa te, ki so ponavadi vezane na celotno v bistvu podjetje, to pa te dnevni počitki, tedenski so pa tako tak na, na celoten sistema. Ne? Super. Drugo vprašanje je, ali je možno premakniti več zaposlenih krati na drugo delovno mesto in ne vsakega posebej? Mislim, da je možno, da, da jih več naenkrat prenesemo v, v isto delovno, v enako, v drugo, v bistvu, v drugo delek. To jih lahko, ja. Super. Ali je za mobilni pregled osebnega plana potrebna kakršnakoli licenca? To pa si bolj, to je, ja, to je pa bolj vprašanje v bistvu... za... za, ker nisem vsebinc, tako da bolj mogoče ja. Dragan za tebe vprašanje. Ja, tukaj ni nobene licence v zadju, gre enostavno za spletni dostop, pogled v osebni plan, tako kot lahko preko spletnega pogleda, tako kot preko mobilnega, zpravo ni neke posebne licence in nekih posebnih stroškov, ker tudi je na vprašanje potem kakšna je cena, tako sem že v začetku omenil, predlagam, da vse te vas, ki ste zainteresirani, da se obrnete direktno na svoje kontaktne osebe na špici ali pa, če pišete meni in Mojci in bova ustrezno odreagirala. Pa pogledamo, če še kakšno vprašanje. Okay. Ali je možen izvoz podatkov iz tega modula za nadaljno obdelavo, na primer delitev plana na zaposlenega na osnovi planiranega urnika? Zdaj, to, mislim, zdaj, če gre to za to, da bi kakšno sinhronizacijo oziroma, da bi za nadaljno obdelavo teh planov, ne, da zdaj to dejansko nismo
še počeli, da bi te podatke iz modula nekam pošiljali, ampak ni pa problema, da se recimo dogovoriti, pa se recimo da te podatke, sad se treba dogovoriti, kaj bi želeli točno, da se prenese. To so urniki ali odsotnosti, ali ne, treba sem se uskladiti, kaj bi radi, da bi zdaj mi pošiljali nekim tretjem sistema. Ne, da se pa vse sinhronizira, pač te urediti. Kolikor je dostopno preko tistega poročila, ki sem ga na začetku naredila, to pomeni te v PDF ali pa Excel, ti se da recimo shraniti, pa če bi se iz tistega lahko, drugače pa potem se dogovorimo, po kako obliko, da ga lahko recimo vi pa nadaljno obdelujete oziroma ne vem, kaj bi v bistvu potem z temi podatki pač se potrebno početi. Ok. Še eno vprašanje, kako je s planiranjem 4 izmenskega dela? Tako da 5 dni dela, 40 ur počitka. Kako da je... Kako je s planiranjem 4 izmenskega dela? 5 dni v tednu dela, 40 ur počitka. To je pomeni tisti, to je tedenski počitek, je potem drugačna vrednost. Ne? Če dela 6 dni v tednu, ne, pa mora biti po 40 ur prost. To bom pa preverila, kako imamo take situacije rešene. Ok. Zdaj vidim, da kar nekaj vprašanj sem zdaj še dobil, ampak glede na časovni okvir 1 ure, bi rekel, da za našim webinarjem kar zaključimo. Še enkrat se vam vsem skupaj zahvaljujem za poslušanje in pozornost. Obenem tudi upravičujem za majhne tehnične težave, ki so bile na moji strani. Upam, da nisem s tem pokvaril zelo dober vtis, ki ga je pustila Mojca. Tako da za kakršnekoli informacije v vezi s tem modulom se obrnite kar lahko tudi direktno na najo, kar sem že povedal. Ne. Po drugi strani bi pa rad tudi napovedal, da z Mojco planirava izvesti tudi kar nekaj webinarjev tudi v prihodnosti. Naslednji webinar bo na temo task managementa, gre za modul, ki razporaja delovne ure, glede na opravljene delovne ure za nazaj. Tako da tudi ena izmed zanimivih funkcionalnosti, no, nekaj več o tem modulu sigurno na dotičnem webinarju, v katerem boste tudi vsi obveščeni in povabljeni z naše strani. Tako da tok za danes, ostanimo zdravi, pa srečno.